Dobrodošli zopet med nami, osma lekcija, glasbena šola na daljavo. Se imate v redu? Ste zdravi? Upam. In tudi upam, da ste željni glasbenega znanja. Danes bomo govorili o enem novem izrazu za marsikoga, o paralelah. Paralela. Sliši se kaj negobe. Poglejmo, kaj je to. Ok, torej, kaj so paralele? Paralele. Če pogledamo v slovar tujk, paralela je usporednica. Usporednica, damo stran, pa pride porednica. Nič takega. Ni porednica, usporednica je molova lestvica, ki gre po istih tonih kot njen bratranec, durova lestvica. A je bratranec, lestvica, bratranec, lestvica. Slovnični konflikt. Ženski, moški spol. Ampak za razumevanje bomo ustrajali pri tem. Torej, če si predstavljamo C-durovo lestvico, same bele tipke na klavirju, čisto preprosta lestvica, po njej imenujemo tudi tonsko abecedo, C, D, F, G, A, H, C. In na iste tone postavimo molovo lestvico, čisto preprosto, začnemo pri A. Ker je A porednica, usporednica od C-a. Tonska abeceda. C, D, E, F, G, A. H, C, D, E, F, G, A. Torej, prav kar sem povedal, A molovo lestvico, brez vseh višajev, nižajev, nula na kvintnem krogu. Kaj to pomeni? Da lahko sestavimo 12 molovih lestvic in jih sestavimo čisto, čisto preprosto. Kakšna je razlika med durovo in molovo lestvico? Ok, tisti poltoni so na drugih mestih, ne med tretjo, četrto stopnjo, ne, pa ne med sedmo in osmo, ampak to ni sedaj ta trenutek najbolj pomembna zadeva. Najbolj pomembna zadeva je to. Če zaigram jaz C-durov akord, pa potem zaigram A-molov akord, bomo sedaj spoznali lastnost, kako to poslušati. Poslušanje je najbolj pomembna vrlina vsakega glasbenika. Ja, najbolj pomembna. C-durova lestvica in C-durov akord. A-mol. C-dur. A-mol. C-dur. A-mol. Yes. Napetost se ni spremenila. A ste slišali? Napetost se sploh ne spremeni. Ne moramo se opredeliti, ali je to bolj napeto ali je manj napeto. Lahko se pa opredelimo na nekaj drugega. In tukaj pride do izraza ta izraz. Dur je bratranec, molova lestvica je pa sestrična. Bratranec je moškega spola, bolj možat. Sestrična A-molova lestvica je pa ženskega spola, nežna, opeva rožice, ljubezen, moški pa repa. Ta politika pa to. Ja. Torej, ni se spremenila napetost, ampak se je spremenila trdota. Ok, kaj to pomeni, da se je molova lestvica najedla mehčavca? Ok. A-molova lestvica je tista brez višajev, brez nižajev, prav? Če postavimo kvintni krog takole, dajmo kvintni krog skopirati, Ctrl C, copy, potem pa njegovo kopijo zavrtimo tako, da A pride na vrh. Pa se zmenimo, da je zdaj ta A postal mol, zato bomo uporabili malo črko, prav? Male črke naj bojo moli, ne moli, oni v tak starih umarah, ne? Ampak moli, molove lestvice, molovi akordi.
In vidimo, da je A-mol paralela od C-dura. Fajn, potem je E-mol paralela, torej sestrična od G-dura. Kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da se E-molova lestvica giblje po istih tonih kot G-durova, samo da se začne ne na G, ampak na E. To pomeni tudi, da lahko iz te molove lestvice izvlečemo akord. A-molov akord, prvi, tretji, peti ton, A, C, E. E-molov akord, prvi, tretji, peti ton iz E-molove lestvice, E, G, H. Fajn. Znamo E-molovo lestvico, znamo E-molov akord. Torej, kako pridemo do E-molove lestvice? Ima en višaj. Katerega? Ja, prvega. Ok. To je fis. Vedno je prvi fis. Ja? Če ima lestvica dva višaja, ima ta prvega pa ta drugega. Fis pa cis. Če ima tri, ima ta prvega pa ta drugega pa ta tretjega. Torej, prve tri. Če ima štiri, prve štiri. A že znamo na pamet zaporedje višajev? Fis, cis, gis, dis, aj, cis. Kaj pa zaporedje nižajo, B, S, A, D, S, G. To je mogoče edino, kar je vredno se na pamet naučiti. Tonsko abecedo, C, D, E, F, G, A, H, C. Gremo v tekmovanje. Kdo zna hitreje izgovoriti tonsko abecedo, C, D, E, F, G, A, H, C? Kdo zna tonsko abecedo izgovoriti tako, več zaporedoma, C, D, E, F, G, A, H, C, D, E, F, G, A, brla. Ok. Fis, cis, giz, dis. B, S, A, S, D, S. To je podobno kot frajtonarce, ne? B, S, A, S. Najbolj pogosta frajtonarca. Ok. H-molova lestvica. Dva višaja. Napišemo noto od H do H, pišemo fis pa cis. Prvi, tretji, peti ton. H, D, fis, H-molov akord. In tako naprej, in tako naprej. To bomo delali na naših urah. No, lahko pa za domačo nalogo napišete vse lestvice na notno črtoje. Se pravi, zakonitost, ki jo potrebujemo, napišemo 8 tonov po tonski abecedi, upišemo oktansko število, imamo vse durove, pa vse molove lestvice. Ok. Takole se sedaj gibljajo vsi molovi akordi, ki so paralele, torej usporednice od... Ne porednice, ok? Usporednice od durovih akordov. Nas pa zanima, kaj to pomeni za našo harmonijo. Naprimer, da igramo določeno skladbo v C-duru. G sprosti. Nazaj v C. F napne. Odlično. Kako se obnašajo paralele? Če iz C-dura zaigram ton... Zdaj C-tonika, prav? Tonična paralela, A-mol. Samo zmehčali smo to napetost. Pride bolj nežna. Nazaj v C. Grem v D-molov akord. C. D-mol. A čutimo, napetost se poveča, ampak hkrati na nek način zmehča. Bolj nežna postane. D-mol. Nežna je. C. Tonični akord. Subdominantna paralela. D-mol. Bolj napeto je. Ampak nežno. Medved, ampak prijazen, a ne? Kaj se pa zgodi, če iz C-dura zaidemo v E-mol? To pa je dominantna paralela. Pričakujemo že naslednjo situacijo. Ker je dominanta, bi morala sprostiti, ker je paralela, bi morala omiliti, nežna biti. Ja, o rožicah peti in ljubezni. Res je. Ana de. F, subdominanta. Nazaj v dominantno paralelo, E-mol. V subdominantno paralelo, D-mol. V dominanto G, se
sedaj se pa zresnimo, niso v življenju samo rožice in ljubezen in končamo v toniki. Pa smo prizemljeni. Torej, tonika C. Gremo, čisto raznežimo situacijo, sprostimo in nežno v emol. O, rožice in ljubezen, tonična paralela amol. Še vedno ljubezen, ampak v domačem akordu, amol, tonična paralela. Sedaj se pa zelo zresnemo, gremo v F. Ja, jaz te ljubim, ampak ti pa mene ne. Oj, oj, zdaj bom pa hud, ne? Bom šel v dominanto, v G. Ampak, če dobro pomislim, se mogoče je pa kakšno upanje. Ja, v dominanti sem. Grem v dominantno paralelo v emol, zdaj bom ratil pa čist raznežen, pa še sproščeno, tako. Mogoče pa ni upanja, ljubi me, ne ljubi me, ljubi me, ne ljubi me. Ok, torej, imamo 6 akordov. 6 akordov, tonika dominanta, subdominanta in 3 paralele, tonična paralela, srednja napetost, samo bolj nežno, dominantna paralela, sproščena napetost, pa zelo nežno, subdominantna paralela, aha, napeto, ampak nežno, medvedek, ampak prijazen. Če smo v G-duru, kako se obnašajo te harmonije? Naprimer, v G-duru je tole. Tonika, dominanta, tonika, subdominanta, C-dur. G-dur tonika, H-mol, dominantna paralela. O, kako lepe rožice in ljubezen in sanjam čudovite sanje o tebi. Sedaj pa v C-dur. Konec sanj, zbudili smo se v resnični svet. In D-dur dominanta in zaključimo s toniko. Konec zgodbe. Torej, vzamemo en primer. Vzamemo en primer, recimo... I want you to stay just a little bit longer. Kot je Andrej rekel, ostani z nami, ostani z nami do jutra. Naprimer, če na tem primeru gradimo, G je tonika. Ostani z nami. Ok? E-mol, tonična paralela, samo kot umestni akord. C, in resno mislim, ostani v dominanto, z nami do jutra. In recimo, če ponavljamo te 4 harmonije, tonika, dominantna paralela, subdominanta in dominanta, dobimo en krasen krog. Trzalica. Tonika, tonična paralela, subdominanta, dominanta. Vsi lahko zapojemo pesem, ki jo praktično pozna vsa širna Slovenija. Ostani z nami do jutra. In to skladbo lahko zaigramo tudi v nekem drugem duru, naprimer v D-duru. Ostani z nami. Ja, sedaj pa je D-tonika, H-mol je tonična paralela, G-dur je subdominanta in A-dur je dominanta. V C-duru. C, A-mol, F in G. Torej, vse, kar moramo vedeti, je že napisano na kvintnem krogu. Poznamo 6 harmonij. Tonika, dominanta, subdominanta in vse 3 porednice. Usporednice, paralele, sestrične. Krasno. Ko bomo poslušali glasbo, bomo od tega trenutka naprej zelo pozorni na takšne zadevice. In seveda smo bogatejši za nekaj znanje, za nekaj znanja. Bogatejši smo za paralele. Znamo 6 harmonij. Lotimo se hitro različnih skladb na naših urah, seveda. Srečno!